Dober dan si. Danes bomo igrali rokomet spet. Zdaj bomo šli Montpellier proti... Ugibite? Ja, Magdeburgu, seveda. Tako. Danes me ni v okvirčku zaradi tega, ker imam tako malo lepšo sliko. Ker pač vem, kako drkasta slika je bila na zadnje. Tako da gremo se kar lepo spraviti higer. Evo ga. In začenjamo prvo napad. Zdaj, zakaj gremo tukaj? Zaradi tega, ker seveda dejmo Slovenci. In Jure Dolenec, prvi gol. Zakaj sem tako čudno postavil rjo za Montpellier, se večina čut. Ja, zaradi tega, ker hoče imeti čim več Slovencev not. Zdaj, pri Montpellierju vem, da za to sezono ni več večino teh igralcev. Ampak, ker je pa ta igrica za sezono 2015-2016, sem pa vseeno dal te igralce not. Tako. Gremo in Matej Gaber in drugi gol. Zdaj, to je, kako bi rekel, zelo fajn mi je, da so glih za tisto sezono naredili igrico, ker zdaj imam res večino igralcev not. Marko Bezjak za Dane, za Magdeburg. Pravzaprav mi je zdaj čisto vseeno, da je dal en gol, ker itak je Slovenec, tako da... ja, tako. In delamo napad. In napad ni uspel. Ura je. Nekaj moramo narediti. To je Borut Mačkovšek. In Borut Mačkovšek je zadel. No, 3-2, kar je kar dober rezultat za enkrat. Evo, preboj. Jaz večino teh iger naredim, ker da preživim s prebojem, drugače mi ne rata, tako da to je kar fajn zdaj bilo. In ko bo zdaj Borut Mačkovšek spet strelja in gol! Evo. Drugi gol Boruta Mačkovška, moramo biti realistični, ne, tudi tako ne glih v resničnem življenju. Če bi šel tukaj šutirati, bi po mojem vsaka ekipa z njim zmagala. Evo, preboj, potegnemo v kontro, podej, podej, Kavtičen, kaj boš naredil? Kira podajanje pivota, nice! To Gaber. To Gaber, to je pa lepa bila podaja. To mi deli. Ko bo zdaj ko preigrava in... Jure Natek, zdaj pa nisem čisto siguren. Tisti, ko se zelo spozna na rokometaše, ne metuješ, ampak ne vem, ali je tule neš ali ne. Ampak Natek se mi zdi, da je slovenski priimek. Ampak, ker, ne vem, jaz zdi, da je ta bil čas v reprezentanci, okej, jaz bom raj tih, ker ne vem. Sploh, če me gledam svoj igralec, ko ga dobro poznam, on dobro poznal vse te igralce, tako da bom raj tih, zaradi njega. In zdaj gremo naprej. Podaja, dober blok. Aha, tako da se pa obramba igra. Podaja. In zelo slab strel. Hitro potegnemo v kontro, Dolenc ima, polcajt, škoda. Ja, no, moram priznati, da mi kar gre dober, glede na prejšnjo igro. In zdaj preigrava, to je bila pa velika škoda. Če bi tole zdel, gremo rolco in zadane! Žigu zadane, no čeprav ni Slovenc, mi je pa fajn, ker je lev kril, ne. Za mene je to kar tak win-win, ampak lej, sej, ko češ. Kjera obramba, zdaj moramo potegniti v kontro, neč ne bo, so se že postavili. Gremo. In zdaj nekaj čudnega Mačkovšek tamle čara in faul. Podaja Gajiću. Zdaj nekaj spet tlele. Žigu. Žigu je zadel tak čuden gol, kar mi je zelo fajn.
What the fuck je bilo pa tole zdaj, ali nimam pojma, ampak zdi ali je fajn. In zdaj neki tamle čudnega spečarajo. To blok. Hiter, hiter, potegn, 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 ko boš naredil, dobro, dobro, škoda, škoda, da še ni bilo napada. In gremo v skok, neč ne bo. Ko pa zdaj preboj, o prasica. Ajde, dajmo drž to brambo. No, se smo jo, ne vem, zakaj sem tako pozno to rekel. Gremo, ajde, napad naredimo. To mačkovšk. Jo, kjera štanga. Sej ni res. Ko pa zdaj? Ko delajo te? Pa, kako ti je ta gol dal sploh? Kako ti je to sploh gol dal? Nemo, križi, križi, križi. Dej, šut, šut, prosim te, Dolenc, dega, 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 dega. Ja, Dolenc, to me želi. To me želi, Dolenc, to. Mater se ti odrinaš. Uf. Ajde, ajde, še 10 minut, še 10 minut. Dajmo, držite se, držite se. To mi deli, to golman, to golman. Dej, košne, dej, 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 hit, podej, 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 podej. Dej, križi, križi, podej, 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 pete šut, pete šut. O, dej ga, dej ga, prosim, dej ga. To mi deli, mačko, ušk. To, to mi deli. O, ajre, držimo se, še 6 minut. Ajre, v brambo, dejmo v brambo. Dejmo provat proboj zrihtati. Škoda. Dejmo, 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 podej, podej, podej! Dej ga, prosim te, dej ga. Ne, ti budala francoska. Kjer se dal prvo postavo? Deli, to mi deli preboj, tako se dela. Ajde, dej, hiter, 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 hiter. 15 šut, 15 šut, 15 šut, prosim te, 15 šut. Hiter, hiter, šut, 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 šut. Ko je, to mi deli. Faul je. A dej, ko boš zdaj Bezjaka izključil, ko ne vijam za jega, drag. Minuto imam. Gabr, gol, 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 gol. To! To mi deli Gabr. Wow! Haha, kjer gol. No, to je bilo pa fajn. Hvala, ker ste gledali in se vidimo naslednjič. Dio.